Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v oddaji Vroča tema v podcastu na spletnem portalu domovina.je, kjer danes razkrivamo tragično zgodbo gospoda Romana Prosena, o kateri smo v našem časopisu Domovina in tudi na spletu že pisali, in zgodba je naletela na precejšen odziv med vami, spoštovane bralke in bralci. Kako namreč je mogoče, da je lahko človek skoraj 30 letja žrtev slovenskih sodnih mlinov, o neverjetni zgodbi, ko je gospod, podjetnik, obrtnik nekoč najel kredit pri avstrijski banki, ga odplačal že 2 leti kasneje, no potem pa sodišča več kot 2 desetletji v Sloveniji niso želela priznati, da je vse poplačal. To ga je stalo zdravja, to ga je stalo skoraj tudi družine, ampak prav letos je vendarle našel svojo pravico. Zakaj pa je trajalo toliko časa in kako se je vse skupaj sploh začelo, pa nam bo danes, ker je bil odziv tako dober na spletu, Roman Prosen pojasnil sam. Pozdravljeni v studiu. Dobar dan. Vrniva se torej na začetek 90-ih let, osamosvojitev. Bil ste obrtnik, podjetnik, gostinec, imeli ste znano pizzerijo Romano v Kranju. Kako se je pravzaprav začela ta zgodba, da ste se začeli zanimati za nakup nepremičnine, ki je potem postala predmet tega dolgoletnega sodnega spora, torej nepremičnine hotela Kanu? Ja, imel sem res dejansko pizzerijo Romano v Kranju, poleg tega sem pa imel na smučišču na Soriški planini okrepčevalnico, kjer je, hvala Bogu, zelo dobro delovala, in nekoč se je v tej pizzeriji v Kranju oglasil pokojni Matija Okorn, ki je bil solastnik hotela Kanu. Govorijo seveda o hotelu, ki se nahaja ob bližini Medvod, ob Zbiljskem jezeru na reki Savi. No, in je pač, ker je ta pizzerija imela renome in tudi dobro poslovanje, me je začel prepričevati, da bi kupili ta hotel, oziroma takrat je bil penzion, in dejansko me je prepričal, da smo potem na dražbi od ABC Pomurka, kamor je hotel prešel po tisti tragični nesreči v Ajaču, da smo šli na dražbo in smo kupili ta hotel. Ko sem dejansko prišel v ta penzion, smo pač videli, da je stvar zelo že dotrajana. Zato smo v kletnih prostorih naredili najprej diskoteko Klub Kanu, ki je bila pač poznana daleč naokoli. Torej, če prav razumem, prejšnji lastniki tega objekta so umrli v nesreči letalski na Korziki. Tako je. In potem je šel objekt na dražbo. Potem so ga pa dali v najem in vsak najemnik je pač pobral, kar se je dalo, vlagal pa nihče nič ni. Ampak vaša diskoteka pa je potem zaživela, pravite? Ja, naredili smo v kletnih prostorih diskoteko kapacitete 700 ljudi, in smo imeli odlično. Imeli smo triple dance, kar je bilo takrat skoraj prepovedano. Imeli smo 7-krat Oliverja Dragojevića in tako naprej in tako naprej. In potem se je diskoteka je bila odprta leta 1993 in potem se je pa nekega dopoldneva leta 1994 pripeljal na parkirišče en avto celovških registracij in sta ven stopila 2 gospoda. Vprašal sem jih, kaj želita, in sta rekla, da sta zmenjena z nekom za sestanek, da bi šla nekaj pojesti. Povedal sem, da je restauracije ni več, da se lahko pa usedemo na vrtu hotela, kjer so tudi športna igrišča za odbojko in tenis in bazen, pač na kavi. In potem je ta gospod prišel, bil je iz Domžal, so imeli kratek pogovor in na kar me je gospod iz Celovca, Aleks Šimenc,
vprašal, kaj nameravamo s hotelom, pa sem pač povedal, da bomo počasi naredili nov hotel in tako naprej. Vprašal me je, če rabimo kaj za financirati, pa sem rekel, da pač ne. Kdo pa je bil ta Aleks Šimenc? Zakaj se je za to zanimal? On je bil poslovodja Pošiljnice bank Celovec. Ta gospod z njim pa je bil Aleks Pikler, Avstrijec, ki pa je imel trgovino z gradbenim materialom. Mi da pravzaprav govoriva o banki, slovenski banki. To je Slovenska banka Pošiljnica. Gospod Šimenc pa je bil koroški Slovenec. Koroški Slovenec, ja. Skratka, ponujal vam je kredit, če prav razumem. Ja, oziroma ne kredit, on je pač rekel, da je ta gospod mi lahko vso opremo, vse kar rabim, to se pravi od inštalacij, keramike, kopalniškega pohištva, preskrbi, da banka je pa pripravljena to sfinancirati. V bistvu blagovni kredit. A to sta delovala v tandemu, ta dva gospoda? Ja, prišla sta skupaj, sicer ker je moja nemščina je tako razumljiva, ni pa pogovorna, sem se v glavnem pogovarjal z gospodom Aleksom Šimencom. Ta je pač njemu prevajal in zaključili smo na koncu, da bom razmislil. Dal sem jim svoj kontakt in sem prosil da se pač takrat je bil še faks, ni bilo še mailov. Jaz sem se potem obrnil na nadzornega pri objektu, to je bil pokojni Rudi Kavčič iz Tržiča. Vaš nadzornik vašega objekta? Tako je. Ja. Kaj ste se obrnili? Nanga jim mu povedal, da sta bila pri nas ta dva gospoda in mi je povedal, kaj sta mi ponujala, pa tako naprej. Že v prvem pogovoru je rekel, zna biti zanimivo, ker iščejo tržišče oziroma imajo verjetno bolj sprejemljive cene in boljši izbor, kot je bil takrat leta 94 pri nas. No in potem smo naredili popis materijala iz načrta in ga poslali na Koroško, na kar sem dobil po parih dneh cenik in smo primerjali cene to se pravi te avstrijske in naše in cene materialov in so bili dejansko zelo ugodni. Kaj pa ste želel zgraditi, da ste se potem dejansko odločil? Ja, pač zgraditi smo želeli hotel s 15 sobami in 15 apartmaji, restauracijo in pač vso infrastrukturo, ki je. Mi smo imeli pač namen narediti to v parih letih. Potem pa se vam je ponudila priložnost, da to naredite na hitro. Ne? Ja, potem je pa, jaz sem rekel, da to bi, potem so vprašali, kaj dam za zavarovanje, rekel sem, da imam ta hotel in hišo na Soriški planini. Pizzerijo smo pa takrat bili v fazi prodajanja, ker smo pač računali, da bomo za gradnjo hotela potrebovali denar in zato smo pač pizzerijo prodajali. Ja, vi pravite, da ste imeli kot drugi krušno peč šele v Sloveniji takrat. Zakaj ste se sploh odločili prodajati pizzerijo, če ste bil tako uspešen? Prvič je ta lokacija, kjer je hotel Kanu, zame, predvsem pa za goste, enkratna. Je tik ob jezeru, je v naravi popoln mir in za dopuste in za te stvari. Tudi recimo danes hodijo k nam že 20 let, recimo Francozi in Čehi, kajakaši, ko so tekmo v Tacnu, pač pravijo, ja, če boste imeli odprti, pridemo. Ampak kako je potem prišlo do sklenitve zdaj te kreditne pogodbe? Ja, potem, ko sem pač povedal, kaj lahko dam za zavarovanje, smo šli še enkrat pogledati še na Soriško planino z gospodom Šimencom. Se pravi, on se je ves čas vozil v Sloveniji iz Celovca? Ja, on je bil, občutek se imel več tukaj kot pa doma. In
On je rekel, da pač je to lahko upošteva in smo se pač dogovorili, še enkrat smo šli skozi vse cene pa te stvari, bil je zraven tudi gospod Rudi Kavčič, ki je pač preverjal, da ne bi bil maček v žaklju, a ne. Kdo je to, Rudi Kavčič? To je bil ta nadzornik, ko sem iz Tržiča. Ampak a ste vi vedel, kdo je vaš sogovornik, gospod Šimenc, ne vem, a ste kakorkoli preveril, kdo je on, a je res bančnik, da vam ne ponujajo kakšnega kredita na črno, skratka, a ste imeli zadevo tudi z pravnega vidika pokrito, ste se posvetovali s kakšnim odvetnikom, če je to dobro narediti? Odvetnikom ne, pogovarjal sem se z parimi znanci iz Koroške, sem pač vprašal, če to je, a ne, da pač to ni kakšen maček v žaklju, a ne, ker čisto pošteno povedan večkrat, že včasih so večkrat hodile razne čudne ponudbe, pa ponudbe za partnerstvo, ki pa se na koncu ni bil znan konec, a ne. Ampak ugotovili smo, da je pač, se pravi, ta ponudba zanimiva, jaz sem rekel, da bom to vzel in potem sem na veliko presenečenje nekega popoldneva zagledal na dvorišču kamion s prikolico z avstrijskimi registracijami in je rekel šofer, da je pripeljal naročeno. Mi smo pač pogledali, kaj je in smo dejansko bili šokirani, da je bilo noter vse to, kar smo se pogovarjali. Zakaj bi bili zaradi tega šokirani? Ja, pač se veste, stekli v bistvu hiter, 2-3 pogovore, jaz sem pač rekel, to bo trajalo še pa še, a ne. Ampak, če greva po vrste, ne, vi ste potem sklenili pogodbo na kakšen način? Potem je pa gospod Šimenc prinesel tudi pogodbe. Mogoče dan, dva po tistem, ko so pripravili robo, je prišel gospod Šimenc k nam v hotel in smo na mestu, kjer je danes recepcija, je bil še gradbišče, smo tam z eno mizo, sem podpisal pogodbo in je rekel, da bom pač to pogodbo potem naprej sprocesiral na sodišču za vpis v zemljiško knjigo z njihovim odvetnikom Veljkom Frankom. Dal mi je kontakt in jaz sem dejansko to potem tudi naredil. Ampak zakaj so vam material pripeljali, preden ste vi sklenili pogodbo? To pa danes ne vem. Dobro, kredit 1, 2? To sta bila dva kredita, eden je bil za 4,5 milijona šilingov, eden pa za 4,9 milijona šilingov. Spravi, govoriva o približno 1.200.000 mark? Tako je. Kako ste se na koncu dogovorili? Zavarovali ste kredit? S vpisom hipoteke in potem mesečno, en kredit se je odplačeval mesečno, eden pa 3-mesečni obroki. Kakšni obroki so to bili? Eden je bil okrog 77.000 evrov, ta drugi je bil pa 240.000 evrov. Nekaj takega, no, decimalke, točno ne vem. Pa ste to lahko odplačeval normalno? Sem. Mi smo imeli, se pravi, zelo dobro poslovanje z diskoteko, a ne. Tako da včasih se je nam naredili, da smo že ob 11. zvečer morali na dvorišču vrata zapreti, ker nismo spuščali več ljudi, ker je bilo polno. Zlata 90. Ja, dobesedno zlata. Ampak vi ste potem gradil naprej, ne, s sredstvi, ki ste jih dobili? Jaz sem zgradil... Zrastal je hotel zelo hitro? Hotel smo v 6 mesecih dokončali. Dejansko gradilo se je noč in dan. Ampak koliko časa ste vi ta kredit odplačeval? Ta kredit sem jaz odplačeval recimo leto in 7-8 mesecev. Kako je izgledalo odplačevanje kreditov? To je bilo pred 30 leti. A ste to sam plačeval na banki, a ste kakorkoli nakazoval? Ne, kredit se je plačeval tako, to je bil tudi dogovor,
No, nosili smo denar v Ljubljano k odvetniku Veljku Franku. To je bil uradni odvetnik banke, To je odvetnik zastopnik banke. v Sloveniji. Ja. Ker je bil pa diskoteka odprta četrtek, petek, soboto in nedeljo, se je pa velikokrat naredil, da je prišel takoj v ponedeljek k nam tudi gospod Šimenc. Torej, vodja poslovalnice. In jaz sem njemu izročil denar, imel je eno opisno knjigo, kjer sva se dvakrat podpisala in to je bilo to. Se pravi, vi ste ves čas prejemal potrdila, da ste odplačali obrok. In on je imel neko tako odpisno knjigo, kjer mi je še zmerom rekel, še tokle. Se je kar fino. Ne. Včasih, ko je bil dober vikend, smo plačali tudi po 2 obroka, recimo. Že vnaprej. Ja. Skratka, leto in pol ste kredita normalno odplačeval, v tem času je hotel zrastel, ste rekli. Ja. A ste ga že odprli, ta hotel vmes? Ne, odprli smo ga potem 1 leto po tistem, na pol. Ampak potem pa se je zapletlo. Pravite, da so se nehali oglašati Avstrijci. Potem sem pa jaz gospoda Šimenca, ko so bila dogovorjena, da pride takrat, še ni bilo v mobitelu tako kot danes, sem ga pač klical na banko in so enostavno rekli, ga ni. Pa kličem naslednjič, naročim, ni bilo odziva. In potem gospoda Šimenca nekaj, ne vem, par mesecev ali nekaj takega ga sploh ni bilo. In pol naenkrat pride do nas in pravi... Ampak v tem času, ko ga ni bilo? Ja. A ste plačeval kredit? Gospodu Franku to smo nosili. Kaj pa vam je gospod Franko rekel, kje je gospod Šimenc? Ni vedel. Rekel, ne vem. Ampak vi ste kljub temu, da gospoda Šimenca ni bilo, odvetniku plačeval kredit? Ja, jaz sem bil del z banko v bistvu. Ne. Ja. Gospod Šimenc je bil samo uslužbenec banke. Ne. Skratka, tudi ko je izginil, ste bi odplačeval kredit? Ja. Potem pa se je pojavil, pravite? Potem je pa prišel ves shujšan, tak, ko bi rekel, pretepen in je pač rekel, da naj probam preostanek kredita takoj vrniti, ker se je nekaj zakompliciralo, da bo pa on poskrbel, da bom potem kasneje lahko dobil nov kredit, veliko bolj ugodne obrestne mere, ker te obresti pri njih so bile takrat 13,5%. In to je bilo to. Čakajte, ampak kako ste vi sprejel to? Kaj vam je povedal? Jaz Verjetno vas je presenetilo. Jaz sem bil šokiran, ne, in sem pol vprašal svojega odvetnika, kaj čem narediti. Je rekel on, to se moraš sam odločiti, ne. Jaz sem rekel, jaz sedim, da je hišo, ki sem jo imel, ne, na Spodnji Senici pri Medvodah, da pač to hišo prodam, ne. Ampak vse ste bil, konec koncev, ste imeli podpisane papirje, ne, z banko. Vse je res. Ampak mene je pač prepričalo ali pa premamilo to, da bi dobil kasneje bolj ugoden kredit, hišo sem imel, ker je pač tudi nisem več imel kaj rabiti, ker sem si tle gradil nov dom. Aha, se pravi, v hotelu Kanu, v sklopu hotela ste si tudi stanovanje uredili? Ja. Niti danes ga še nimam dokončanega, no, ampak... Ja, se do tja še prideva, ampak dobro, potem ste se odločili, da boste hišo prodal in kredit odplačal, ampak vas je zanimalo, zakaj si je banka premislila? Zakaj? Kaj je bil razlog, da je Šimenc kar naenkrat želel, da kredit čim prej povrnete? On je pač rekel, da se je nekaj zgodil, ali nekaj dogajalo, to se ne spomnim več, je le 30 let. In jaz smo pač verjel, ne. Ker name je, kako ne rečem, naredil dober vtis, ni bil pokvarjen, ni zahteval nobenih podkupnin ali kakorkoli. Tudi recimo, ko smo šli kdaj na pijačo, je tudi on za pijačo dal, ne. Ni dajal občutek, da bilo kaj pričakuje in tudi
Danes recimo, ko sem zadnjič obvestil eno gospo Anšpiler, ki je pač zelo znana koroška Slovenka, je rekla, da pač ona prepričana, da gospod Šimenc ni delal nič za svoj žep, a ne, da je pač tle v zadnji nekaj drugega. Ja, ampak dobro, vi ste se potem s Šimencem dogovorili, da boste kredit vrnil. Ja, jaz sem potem takrat iskal kupca, sred sem pač nekoga najdel, ki je imel denar, je pač kupil hišo na zalogo, da tako rečem, ker ni, ampak za posel, ne. In sem dobil ta denar in sem ga osebno Šimencu izročil, do zadnjega centa. Skratka, računajoč, da boste pa lahko potem dobil še ugodnejši kredit. Ja, no in potem mi spet gospoda Šimenca nekaj časa ni bilo. Ampak vi ste mu izročil celotno kupnino. Ali kako? Ja, razliko. Med tistim, kar sem plačal, je naredil ono obračun in je ta denar odnesel. Ampak se pravi, a je bil zraven tudi odvetnik banke, Veljko Franko? Ne, on je bil pri nas sam. In vi ste mu izročil koliko denarja? Dele se ne spomnim več točno. Razliko, kolikor je bilo še za Koliko je pa še plačati. ostalo takrat? Ne vem, številke ne vem na pamet. Ampak približno koliko kredita je že bilo odplačanega do tega trenutka? Tretjina, četrtina? Ne, manj kot tretjino. Okay. Te številke, se pravim, to mi je iz glave šlo, niti se nisem pripravil, da bi... Ja. Dobro, vi ste potem to poplačal. In kaj ste potem pričakovali? No, potem sem pa šel, ker ga spet ni bilo na telefon za dobiti, sem šel pa enkrat osebno na to banko. V Celovec ste se odpeljali? Takrat sem bil tudi prvič sploh na sedežu. Zakaj ste se odpeljali v Celovec? Kaj vas je zanimalo? Ja, kje je Šimenca, ne? Oziroma, kako za naprej, ne? Ker jaz sem pač... Pričakoval izbris hipoteke? Prvič, da bom dobil izbrisno do pobotnico, drugič pa, da se pač zmenimo za nov kredit, da bom lahko naprej hotel delal, ne? Ker bil sem ne teč, ne meša, ne? Nisem vedel, ne kako naprej, ne nazaj. Ne? In kaj so vam rekli na banki? Da je pod ključem. Da je zaprt? Ja, ne, da so pod ključem, to mi je še, danes slišim to besedo. Da je pod ključem v Gradcu ali kje. In jaz sem vprašal, zakaj, kako, in mi je še ena gospa rekla, da je boljš, da ne hodim gor, pa da preveč ne sprašujem. Ne? Jaz sem pač vprašal, zakaj, ne? Ker sem pač korektno vse delal in tako, ne vem, mogoče sem se celo malo razburil, ker se mi je zdelo vse skupaj kot prevara. Kaj pa so vam rekli glede vašega kredita? Nič. In potem so me enkrat poklicali, če pridemo v Avstrijo. Če pridemo v Avstrijo, k odvetniku Tišlerju. Na tem Banka vas je poklicala? Ja. Poklical me je Herman Kelih. Ime sem si zapomnil. Ker bom povedal potem, kaj je bilo z njim. Vse to se dogaja leta 96? Ja. In smo bili gor v pisarni, tam, ko je ta Zmaj, in so bili 3 ali 4 iz banke. In je bilo rečen meni dobesedno tako. Gospod Prosen, povejte, kaj sta Šimencom imela, če boste vse odpovedal, bomo vam vse izbrisali. Jaz sem rekel, nimate kaj, jaz sem vse vrnil, pa tako naprej. Ne? In je rekel, ta odvetnik je rekel, lejte, mi smo tle kot na trgu, koliko vi nam daste, toliko mi vam damo. Ne? Te besede še danes vem. Sem rekel, kako? Jaz sem vam vse vrnil banki, gospod Šimenc je vse dobil, nosil sem k Franku tu in to je to. In potem so rekli, kaj bi jaz lahko povedal še, a ne? Povedal o čem?
kaj bi lahko še povedal o Šimencu, pa kam je on hodil, pa kdo je še hodil, pa tako naprej. Sem rekel, da jaz nimam kaj povedati, ne. In je pol eden od teh uslužbencev banke rekel, ta ni uporaben kot jaz, ne, za sodišče. Jaz sem takrat šel domov, šel sem do svojega odvetnika, sem mu povedal, kaj je, in je nič. Kaj je rekel odvetnik? Nič je rekel, saj ni nič prav, da boš moraš dobiti izbrisno dovoljenje. No, potem pa res... Pravi, vi ste dobili občutek, ko ste bili v Celovcu, da so vas želeli uporabiti kot pričo proti Šimencu, ja. Da so imeli nekaj na relaciji Šimenc banka. Ja, in so pač sprašvali, kdo je hodil k nam, s kom je hodil gospod Šimenc, koga poznam, a so kakšne ženske hodile z njim, pa tako naprej. A ste se potem začel bolj zanimati, kdo je ta Šimenc sploh v resnici bil? Ne, nisem nič. Pač on je bil potem, kot sem zvedel, kasneje, do danes vem, je bil za 4 leta zaprt, a ne? Zaradi nekih malverzacij, ki pa pač, kot danes vem, oziroma kakor mi je povedala ta gospa Einšpilerjeva, da je bil on samo igrača v rokah drugih. Ok, vi ste se vrnili v Slovenijo. Ja, in potem smo prišla enkrat pošta. Jaz sem mislil, da je prišlo izbrisno dovoljenje, je pa prišla predlog za izvršbo. Izvršbo? Na vse. To se pravi, kot da nisem vrnil enega centa. Torej, da niste vrnili nobenega kredita, niti razlike, ki ste potem odplačali s tem, da ste prodali svojo hišo. Ja, in dobil sem izvršbo za glavnico, za obresti, zamudne obresti, stroške postopka. In tega je bilo za koliko denarja? Tega je bilo, mislim, da je okrog 15 milijonov šilingov. Se pravi, lahko rečeva... 3-krat toliko. 3-krat toliko kot originalen kredit? Ja. Ja. In to je bilo kmalu potem, ko ste se vrnili z banke, iz Celovca? 2-3 mesecih. Ok, kaj človek naredi, ko ga banka tako šokira? Kaj ste naredili? Ne vem. Takrat sem pač odvetnika vprašal in rekel, vložili bomo ugovor, ne, da pač to ni res. In da pač bo sodišče odločilo. Ne. Jaz sem rekel, super, ne, se in jaz koliko imam čisto vest, vem, koliko sem vrnil, vem, kako je bilo in bom pač povedal. Potrdila ste imel, ne? Ja. In potem je prišel na obravnavo, ne, in mi smo povedali svoje, banka je trdila, da to ni nič. Spravi, kje se je odvrtela obravnava? Škofja Loki. Na sodišču? Ja. No in potem je takrat sodišče, ker sta bili odvetnik banke je trdil, da niso nič dobili. Jaz sem pač povedal, kom, pa kje, pa kako. A pa ste predložili vse dokaze, ki ste jih imeli? Ne, takrat jih nisem imel v sabo. Takrat je potem, jaz sem sam povedal, da bom ta potrdila, komu smo plačevali, in potem je sodišče določilo sodnega izvedenca. In jaz sem potem vse te papirje, vse, kar sem imel, dal sodnemu izvedencu. Za koga je šlo? To je Mihael Bakovnik. Šlo je za sodnega izvedenca... Finančno-računovodske stroke. Ja. In on je pač naredil mnenje. Ki ga je določilo sodišče, da ne bo pomoten. Ja, sodišče ga je določil. Ja. Jaz takrat nisem niti imel upravka s temi ljudmi. Ampak to se je že do tega trenutka nekaj let vleklo, ne? Ja, to je 2 leta ali 3 leta. Kaj je trajalo toliko časa? Da so sploh razpisali obravnavo? Ali... Obravnavo, pa da se pritožiš, pa da je odvetnik, izvedenec je pač naredil potem izvedeniško mnenje. Ampak to izvedenško mnenje je bilo potem spisano, če se ne motim, leta 2002 ali 2003. Ne, mislim, da je bilo 2000. Ja.
Je bilo celo 1,9, na okrog 2000. Ja. In s tem odvetniškim mnenjem banka oziroma njihov odvetnik ni bil zadovoljen. Kaj pa je bilo napisano v izvedenskem mnenju? Izvedensko mnenje je pač napisal, katere pogodbe, koliko sem dobil, kako sem vračal, pa ta potrdila. Ne? Ja, namreč za pojasnilo gledalkam in gledalcem, jaz sem to izvedensko mnenje v rokah imel, ne, tudi ko sem pisal članek. Vse je bilo poplačano, je bilo mnenje, ne samo to, zadevo sta celo preplačal, je bilo izvedensko mnenje, in da mu banka niti ni posredovala nobenih dokazil, da bi bil, na podlagi katerih bi lahko sklepal, da ste jim vi dejansko sploh karkoli ostal dolžan. In da kljub njegovim večkratnim pozivom tega banka ni naredila. Ne? To je pisalo v izvedenskem mnenju. Ja, lejte, ta preplačilo je bilo nekaj 10 šilingov. Mislim, ni bilo veliko, ker to je gospod Šimenc takrat preračunal in toliko sem jim vrnil. To se pravi, on je upošteval brez sodnih stroškov, pa kazenskih obrestih, pa tako naprej, kar je banka zahtevala. Ampak skratka, izvedensko mnenje je bilo vam opritno. Ja, potem je pa banka ni bila zadovoljna, je pa naročila dodatno izvedeniško mnenje še pri istem izvedencu, da ne po nekih drugih parametrih to izračuna. In to po teh drugih parametrih je bilo pa izvedeniško mnenje za banko še manj ugodno. Ne? Ja. In takrat zanimivo je to, ne? Ker jaz sem prinesel vse te papirje, banka pa ni hotela. Ni sodelovala, ne? Pač ni bila kooperativna, to je zapisal sodni izvedenec. Ja, je pač parkrat pisal, mislim, zakaj so vleklo. On je pisal sodišču, da banka ni prinesla izvirnih dokumentov, da ni prinesla dvižnih listkov, da ni prinesla ničesar. A ne? Potem to sodišče pač odvetniku in to se je vleklo nekaj časa. Ne? Ampak vmes pa so kot priča na sodišče povabili pa tudi gospoda Šimenca, ne? Ki je prišel iz zapora. Ja, vmes je pa gospod Šimenc prišel iz zapora in je bil zaslišan v Škofji Loki in pač on je povedal, kako je bilo. Ne? Ja, in pač jaz sem bral ta zapisnik tega njegovega zaslišanja, ne, kolikor je meni znano, je gospod Prosen vse odplačal. Ne? Ja. On je to povedal, potrdil je svojim pričanjem na sodišču, da ste plačeval kredit njemu, oziroma kadar ni bilo njega, odvetniku banke, zastopniku v Sloveniji, gospodu Veljku Franku. Ampak je pa priznal, ne, da je odpiral neke dodatne konte na vaš račun. Ja, on je pač imel odprtih več kontov, kjer je denar posvojil še drugam in pač uporabil ali pa zlorabil je pač moje ime. Ne. Spomnim se tudi, da je med gradnjo samo je pripeljal te odbornike banke, ali kakorkoli se živo reče, da jim je pokazal investicijo, a ne, in rekel, to je to bo takole, a ne, in so bili vsi navdušeni. A ne. Tako da v bistvu je pa on pač imel, ali on ali nekdo drug, še kakšen drug posel zraven. Ampak kljub temu, da vam je bilo pričanje gospoda Šimenca naklonjeno, ne, da je v bistvu priznal, da je vaš denar dobil, da je bilo izvedensko mnenje naklonjeno vam, se je potem zgodilo kaj na tem škofjeloškem sodišču? Ja, na škofjeloškem sodišču je pač milo rečeno sodnik pozabil izvedensko mnenje pogledati. In prva sodba je bila kakšna? Da pač nisem poplačal. Na kar ste se seveda moral pritožiti? Se pritožili na višje sodišče je potem razveljavilo sodbo in se je vrnilo na prvo sodišče, no potem na prvem sodišču
se je to nekaj časa, bom rekel, založilo v nekem predalu, vmes je ta sodnik že odšel z tega sveta in je pač dobila druga sodnica in je spet presodila, da ni vse plačano, sploh ni upoštevala izvedeniškega mnenja, kot da ga ni. Čeprav smo na to opozorili, višje sodišče je spet razveljavilo. Na kar smo mi takrat ugotovili, da je to izvršbo vložila neobstoječa pravna oseba, se pravi, banke ni bilo več, so jo izbrisali in smo se pritožili in je Vrhovno sodišče vrnilo spet v prvo stopnjo, kjer je pač reklo, da je bil postopek do zdaj nepravilen. Ampak ne, če greva zdaj po vrsti, treba je verjetno povedati, da ste vi, ko ste se pritoževal, da se je to vleklo kar nekaj let, ne? In da so vmes banka večkrat tudi zamenjala odvetnika, umaknila izvršbo in naložila novo. Kako je to izgledalo? Zakaj je trajalo toliko časa? Kajti ena zadeva se ne more vleči toliko časa, ne? Se pravi, banka je menjala odvetnike in, če sem prav razumel, najmanj 7-krat ali 8-krat vložila predlog izvršbe. Ona je zamenjala 3 odvetnike v tem času, ne. Ko pač povedal bom eno stvar, ki sicer nimam dokazov, ampak bivši uslužbenec te banke je rekel, prosim, ta primer vaš je pa za nas zelo drag, ker so draga vaša sodišča. Jaz sem rekel, kako sodišča? Sodišča nič ne plačujete. Prekleto še. To še danes imam v ušesih. Ampak, če se vrnemo k vprašanju. Ja, glejte, menjali so odvetnike, ker so videli, da so nekje, nimajo se več osnove za pritoževati, so vzeli drugega odvetnika, ne. In so vložili, recimo, ta prvi je bil znesek, ne vem, 15 milijonov šilingov, ali pa rečemo 600 tisoč evrov, da se bolj razumeva. Potem so pa rekli, tožimo še za 300 tisoč evrov. Ne. In so odpirali vedno nove zadeve. In so odpirali nove zadeve. In mi smo ves čas hodili gor z odvetnikom Vinkom Šimcem, sva bila neparkrat in sva prosila banko, naj da izpisek, naj da konto kartico, naj da se vemo, kje je. Ne. In, zakaj ste to prosili? Ja, da vemo, koliko smo dolžni, če smo kaj dolžni. Ampak se vi ste vedeli, da niste nič dolžni? Vedel sem, zelo sem pa vehementno, mislim, zelo z velikim verjetnostjo, da nismo nič in da ne morem nič biti, da ne dajo konto kartico, da ne pač, a veste, ko imaš kredit na banki, pač vsako minutko ti povedo, koliko si dolžan, pa koliko je obresti, pa koliko je glavnica. Oni vam pa tega niso znali povedati. Ne, in od poslovodja Lorenc, se spomnim, sva bila z odvetnikom 3. januarja sva ga čakala 6 ur v banki, kot kao, da ga ni, a ne. Potem je pa pomotoma šel iz pisarne mimo naju. In sva bila z odvetnikom Šimcem pri njemu in je rekel, dobite takoj to stanje, bom naročil, a ne. No in potem tega stanja seveda ni bilo, je potem odvetnik še pisal mu, a ne, ampak ni bilo nikoli nobenega odgovora. No, ampak To je bilo, recimo, zadnjič je bilo 2017. vi pravite, da ste vmes ugotovil, da je banka kot pravna oseba prenehala obstajati, ker se je združila, ne, in Drugo, ja. Se pravi, to je postala banka. Prej je bila banka Celovec, potem je postala banka Borovlje, potem je pa iz banke Borovlje je pa nastala banka EGN. Kako se, gospod Prosen, človek počuti, ko odplača kredit leta 96,
potem pa se pravda že 10-15 let, na koncu še bistveno več na sodiščih. Ne? Kako ste vi doživljali celotno situacijo, da ste morali hoditi po sodiščih, da ste se morali preteževati vse do Vrhovnega sodišča, čeprav ste v bistvu vse poravnali, ne? In to vam je priznal tudi sodni izvedenec? V bistvu začetka sploh ne moreš dojeti. Potem pa ti pride to podzavest, se začneš prebujati po noč, začneš razmišljati, kaj bi naredil, kaj si narobe naredil in tako naprej. In pač počasi te začnejo načenjati živci. Jaz sem potem šel takrat do svojega zdravnika, sem to razložil in on je rekel, ja, veste, to je pa tema za mojega kolega, doktor Mravljeta, psihiatra in potem se je začelo sodelovanje z njim oziroma poleg aspirina sem začel jemati popolnoma druge zdravila in večkrat sem zapadel v depresijo. Včasih je celo tako, da ne vidiš več, kaj bi počel. Skušal sem vse stvar zaključiti. Napisal že, da ne rečemo poroko oziroma pojasnilo, zakaj sem to naredil, ampak nekako sem preživel tisto noč in naslednji dan, ko je bil del, se ti temne misli gredo stran. Kasneje sem si poiskal po navodilu oziroma na svetu enega prijatelja pomoč pri patru Kristjanu Kostečniku in zdaj že z njim praktično 15 let sodelujem oziroma imamo te pogovore. Dal mi je nasvet, če do take situacije pride, kaj narediti. Tako da velikokrat vstanem sredi noči, grem iz hotela ven v gozd in pač tam objemam drevesa in tako naprej in se nekako razelektrim. V bistvu pa je to groza. Kaj je najbolj mučno, da ne veš, kako se bo zadeva na sodišču razpletla, da moraš čakati toliko let, da veš, da nič nisi naredil narobe, pa si še vedno na preizkušnji, kaj je tisto, kar človeka najbolj zlomi? Najbolj te zlomi, ko ne veš, kaj si narobe naredil, če si sploh kaj naredil. Ne? Oziroma najhujše je to, ko vidiš, kaj počnejo sodišča, da si za njih številka črka na papirju in čeprav, se pravi, nisem tako, bi rekel, politično angažiran, ampak še vedno bolj se mi dozdeva, da sodišče, da je postalo dejansko krivosodje pri nas. Verjetno najprej človek pomisli, ok, avstrijska banka nekaj želi od mene po krivici, seveda me bo slovensko sodišče zaščitilo. Ne? To bi vsak pomislil svojega državljana. Ja, jaz sem se obrnil tudi, bom tudi rekel, eno zelo grenko izkušnjo imam na našega generalnega konzula, doktor Novaka v Celovcu, in mu predložil vso dokumentacijo in tako naprej. In na koncu mi on lakoično reče, veste, jaz se s temi ljudi družim, hodim z njimi na bankete, na sprejeme, jaz ne morem nič z njimi narediti in tako naprej. In takrat se vprašaš, kaj pa je sploh veleposlanik ali pa konzul ali pa tako naprej. V času sodne kalvarije pravite, da ste našel stik z enim od sodnikov, da ste imeli izkušnjo, kjer vam je v bistvu namignil, kaj počnejo avstrijske banke. Kako to razložite? Čisto konkretno, to je sodnik, ki je sodil na sodišču v Škofji Loki
se je oglasil v okrepčevalnici na Soriški planini in me je povabil, naj se enkrat na poti v Škofjo Loko oglasim pri njemu. A to je bil sodnik, ki je sodil ven konkretno? Ja, ja. In nažalost je že pokojni. Kako pa je sodil? V korist Avstrijcev. To je sodnik, ki je pač odredil sodno izvedeniško mnenje, ki ga pa ni nikoli upošteval. Ok, povejte nam zgodbo do konca. Ja, jaz sem se pač tam na poti proti Škofji Loki sem se ustavil pri njemu doma in jaz sem pač mislil, da bo to 2-3 besede spregovorila, pa je pa rekel, če grem na eno pijačo. Jaz sem šel noter in se tam usedem in mi pokaže, ko je imel tam na eni klopi zaboj, lesen zaboj Jack Danielsa. Jaz pogledam prav, to so mi pa prinesli, me ves čas ko pritiskajo name. In z njej sem gledal, nisem vedel več, kaj bi naredil. Ampak... A namigoval pa je na koga? Ja, seveda je povedal. Kaj pa ste mu rekli? Ja, jaz sem mu vprašal, kako bo, je rekel, ja, sej bo šlo na višjo instanco, pa se tam pritožite, pa boste tam, potem pa bomo. Pa se je to speljalo, sam kasneje potem je zaradi osebnih okoliščin, da ne bom rekel, kaj je bilo narobe, ker nočem biti žaljiv do njega, zapustil službo in kmalu zaradi teh osebnih okoliščin tudi umrl. Gospod Prsen, je pa to vsa ta kalvarija, čeprav ste od samega začetka vedeli, da niste nič kriv, verjetno vplivala tudi na vaše osebne odnose, na družino. Ja, seveda. Kako ste šli čez to? Mislim, jaz sem veliko let, ko je hči rekla, gremo na morje, gremo tja, smo pač rekel, ja, jaz ne smem iti na morje, ker mi sonce škoduje, pa tako naprej. V resnici nismo imeli sredstva, ker karkoli smo imeli, smo vlagali nazaj v hotel, karkoli smo zaslužili, smo takoj vložili v hotel, da bi vsaj do neke mere zadovoljili standardom. V bistvu živeli smo iz rok v usta. Jaz še danes vozim 42 let star avto. Sicer je Toyota, ampak nikoli se nismo mogli privoščiti, da bi, ne vem. Jaz nisem bil 35 let na Hrvaškem, ali pa na morju, ali pa kjerkoli. Enostavno nismo. Čeprav razumem, ker je nad vašo hišo vsa ta leta bdela hipoteka, ste bili omejeni, ne? Ja, jaz sem si potem, da sem vse približno, da smo dokončali hotel, smo si najemali kredite, mi je kdo posodil ime, recimo kakšni dobri znanci ali prijatelji, ali na črnem trgu, ampak to so bile, se veste, 20% obresti in več. In to je bilo grozno. Marsikomu je nejasno, ko se ti pritožuješ, pa to sva že prej govorila, ne? Da se nekje zadeva mora končati in nek sklep postati pravnomočen. Vi pa pravite, da do leta 2021 nobena zadeva nikoli ni bila pravnomočna. Zakaj ni bila? Kako je bilo to mogoče? V bistvu banka je vedno znova vlagala nove izvršilne predloge. In mi smo, oziroma odvetnik Vinko Šimc, je bil z mano v Avstriji na banki in je rekel, leta 2017, mislim, da je bilo, ja, takrat pred mojo boleznijo, naj banka da konto kartice ali izpisek, kaj smo dolžni, če smo kaj dolžni. In je poslovodja takrat Lorenc Kumer obljubil, da bo to v parih dneh. Tega ni bilo nikoli. Je pa potem leta
21 na spet nov odvetnik, mislim, da si je pisal Inkret v Ljubljani, vložil ponovni predlog za izvršbo. Se pravi, njihove zadeve so padle na sodiščih, Ja, ampak potem so vložili, izpisati se pa niso hoteli. ampak potem pa so vsakič so potem, ko niso dosegli svojega, vložili nov predlog za Ja, izvršbo. jaz bi sicer moral vložiti recimo tožbo za izbris hipoteke, ne, ampak glejte, jaz sem bil finančno popolnoma izčrpan, omejen, jaz si pač nisem mogel privoščiti Jurija 1000 evrov za odvetnike, ne, da bi ker pač oni so imeli pa teh odvetnikov samo v Sloveniji, jih imajo baje 20 družb, ki dela za njih. Ne. V rokah imam sklep iz 10. februarja 2021, gre za prelomnico Ja. v vsej tej zadevi. Ne? Zastopala vas je odvetnica Lucija Šikovec Ušaj. Tokrat je šlo za poskus izterjave 321 000 evrov. Ne? Vi ste se pritožili, izvršba se je ustavila, sodišče je obrazložilo, da ste svoja sredstva poplačal, ne? Ja. Da niste dolžan banki ničesar. Tako je. Ja. In prvič se banka ni pritožila. Ja, ker moram reči, še danes sem hvaležen gospe odvetnici, ker je dejansko, ko smo se pogovorili, tako kot se z vami pogovarjam, in smo imeli dolg razgovor, ko je rekla, ja, ne vem, kaj pač jo. Ne. In sem v bistvu se razložil, ona je to spravila na papir, to se pravi zaslišanje Šimenca, izvedeniško mnenje, in sodnica je pač odločila, kot je. Banka je pa pač vedela, da več nima smisla, oziroma, tako bom rekel, banka ni uspela priti verjetno v kontakt do sodišča oziroma do odvetnice. Ampak tukaj zgodba še ni bila končana. Seveda, ko je tale sklep postal pravnomočen, odločba izvršljiva, ste vi pričakovali, da bo pa zdaj banka izbrisala hipoteko, ne? Ja, in potem eno leto smo se kličemo v to odvetniško pisarno, da je bo izbrisno dovoljenje. Ja, veste, naslednji teden neki še preverjajo, neki morajo še odločiti. Sem rekel, vse imate sklepa, ne. In enostavno ni bilo nič. In potem vmes smo celo ugotovili, da so kljub temu, da so izgubili vse, da so našo nepremičnino, da so prodajali, oziroma neka družba AK Servicing, da je prodajala v njihovem imenu. No, ker ni bilo nič, sem se obrnil potem, kot odvetnica Ušajeva je šla v penzijo, sem se odvrnil na odvetniško pisarno Krašek in je on skušal z parimi dopisi, da bi ne se to premakne, in potem so mu pač enkrat spet uporabili star način, so ga hoteli povabiti na pogovor v Celovec. In pač on je rekel, da lahko gre, ampak da bova skupaj prišla. Ne. To pa niso hotela. In ker tega niso, potem je odvetnik vložil tožbo za izbris hipoteke. In? Potem so je pa to spet vlekli 4 leta. Najprej ni bilo, ker odvetnik Inkret jih pač ni več zastopal. Potem so pač po uradni poti, da je po diplomatski, ne vem, kakšni pošti ali sodni pošti, da so poslali na uradni organ v Avstrijo, in potem so tam določili novega odvetnika. No, in ko smo končno dobili, oziroma so predstavili svojega odvetnika, je ta odvetnik napisal, da sem jim dolžan 14 evrov. 14 evrov? Ja. Mi smo seveda... Kaj je to, kaj je točno pisalo? Neke obresti, ne vem točno, ampak 14 evrov. Kaj, želel je, da plačate 14 evrov, potem pa da bodo izbrisali? Ja.
Še prej bi pa to, jaz sem banki, ki mi je poslala račun 250 € za stroške izbrisa pobotnice. Sem takoj tudi to plačal jim, na kar mi je po enem tednu je banka poslala, naj podpišem neko izjavo, ki jo dam tej pooblaščeni njihovi firmi AK Servisih v Ljubljani, kjer bom pa podpisal, da se odpovedujem vsem morebitnim odškodninskim zahtevkom pa tako naprej. Torej, če prav razumem, banka vam je najprej poslala, da ste jim dolžen 14 €. Ne, to je bilo potem že. Najprej da si jim dolžan še plačati stroške izbrisa. 250 €, ki ste jih takoj poravnal. Ja. In potem, ko ste pričakovali, da bodo to naredili, ste dobili domov po mailu za podpisati izjavo, da se odpovedujem vsem morebitnim odškodninskim zahtevkom. A ste se posvetovali z odvetnikom? Jaz sem in so rekli, da tega naj ne podpišem. Kako pa ste dojeli to pismo? V bistvu kot izsiljevanje. Jaz sem poklical gor, sem rekel, da pač... Menite, da so se bali, da jih boste tožili za odškodnino? Ja, seveda to so pričakovali. Jaz sem potem rekel, jaz sem pripravljen priti gor v Celovec, pa podpisati pred vami tudi konec koncev, ker sem bil popolnoma na koncu že z močmi, da sem pripravljen podpisati tudi to, da se odpovedujem, samo da je tega konca. Sem rekel, lejte, star sem 70 let, zdravje me heca in hotel sem v bistvu stvar zaključiti. Ampak oni tega niso hoteli, so rekli, da to pač ne dam neki tretji osebi. Komu? AK Servisih, neko finančno inštitucijo imajo. Zakaj pa njim? Ne vem. Enostavno oni bi lahko, ko bi jaz to izjavo njim dal, oni ste mene, ne vem, izsiljevali ali kakorkoli, ne vem. Kaj vam je rekel odvetnik? Odvetnik je rekel, da se to ne podpiše in smo potem vložili tožbo. No in potem je prišlo, da sem jim dolžen 14 €. A ste plačali tudi to? Ne, smo rekli, na kaj se nanaša, ne? Pa niso vedeli povedati. No in po enem mesecu smo dobili predlog za mediacijo. In mi smo dali soglasje. Kakšen predlog za mediacijo? Na katero stvar? Za izbris hipoteke. Mi smo dali soglasje in smo čakali. Ves sodni postopek se je spet prekinil. Zakaj ste pa želeli mediacijo, če je bila pravica na vaši strani? Zato, ker smo hoteli na vsak način do izbrisnega dovoljenja priti. Boljše je še zmerom se zmeniti, kot pa kaj pa veš sodišče. Veste, nemški pregovor pravi, da na sodišču in na morju si v božjih rokah. No in potem smo mi dali to soglasje in dan preden je bil ta narok za mediacijo, se je banka premislila in je odpovedala mediacijo. Kako ste vi doživljali to, kar je vam je banka počela po pravnomočnosti sklepa, da ji niste nič dolžni? Glejte, živel sem iz dneva v dan, včasih sem tudi vzel preveč pomirjevala, tako da dvakrat imel celo še s tem težave. Ampak nekako preživel sem. A ste imeli občutek, da vas nategujejo? Seveda ne. Mislim, oni so izsiljevali, čisto po domač povedano. Oni so pač, bom tako rekel, vlekli toliko časa, da so prišli do ta pravega sodnika. Ok, dan pred mediacijo so odstopili. Kaj se je zgodilo potem? Potem je bil pa spet čez par mesecev razpisan narok, kjer smo prišli na narok in potem... V zadevi tožbe vaše za izbris pobotnice. In takrat sem pa doživel po moje največji šok v vsej tej kalvariji. Kdaj je to bilo? Katerega leta? 24.
Lani. Lani. So doživel po skoraj 300 letih še večji šok. Ja. In to je bilo Pridemo, tam se usedemo in začne sodnica razlagati. Ja, veste, sej ne boste za odškodnino nič dobili, oziroma sej vprašanje, če ste sploh upravičeni, pa tako naprej, pa dajte se raj poravnati, pa eno, pa drugo. Jaz sem samo debelo gledal, ker jaz sem si mislil, sem rekel, sam ne smeš nič reči, pač jaz sem se bal sodišča. Danes jim pač povem, da so krivosodje. Sem takrat gledal in bila je z mano tudi hči, ker ona je zdaj lastnica, ne, ker zaradi teh svojih zdravstvenih težav, zaradi sigurnosti smo pač premoženje pripisali na hči. In potem sodnica, ja, pa dajte se, pa on, pa tretji. Mislim, kot da bi bila njihov odvetnik, ne da bi bila sodnica. Ne. In potem pa se obrne k njihovemu odvetniku od banke, pa pravi, kaj pa imate? Pa on da takle pok papirjev, kole, pa pokaže to mojemu odvetniku, pa odvetnik pravi, ja, čakajte, tole je v nemščina, ne. No, pa je prav sodnica, bom pa dala rok, in ga je dala rok tako, da je spet zapadel, ne vem, mesec pa pol, da je spet zapadel v sodne počitnice in se je spet bi vlekl, ne vem koliko. Ja. No, in jaz sem pol takrat, smo šli domov, jaz sem pol preživel eno strašno noč in tisti noči sem se odločil, napisal mail odvetniku, da jaz sem za to, da se poravnamo. Ampak kaj je bil ta pok papirjev? Ta pok papirjev je bil fotokopije iz nekih mikrofilmov, kjer so pa meni, ko se šteješ te zneske, dokazovali, da sem jim dolžan še 600 000 evrov. Se pravi, po sklepu sodišča, da jim niste več nič dolžan, so prišli spet z zahtevkom. Ja, ampak še 600 000 evrov. Plus tek 300, še 600 000 evrov. Je to hči pa njen partner sta to seštela, so rekli, se to je nemogoče. No. In jaz sem pol takrat napisal odvetniku poravnavo, jaz ne zdržim več, ali bom pa jutri šel na Britov. Dejansko nisem več vedel. Ampak, a ste predlagali poravnavo vi ali banka? Prosim? A ste predlagali poravnavo vi ali banka? Banka je predlagala poravnavo že prej. Ampak jaz sem rekel, ne bom poravnal vse, ker pa vsemu odpovedal. Ne. Zdaj sem pač pristal takrat tudi na to, da se vsemu odpovem, samo da se... Pravi, ko ste prišli z novim pokom papirja, ste pa bili pripravljeni... V bistvu, lejte, to poklical sem potem še dopoldne, sva govorila z odvetnikom, sem rekel, kaj je. Je rekel, lejte, vsak listek, vsak papir bojo, a je avtentičen ali ni, grafolog, pa tako naprej, prav, tega bi ne boste dočakal več. Pravi, banka bi rada zavlekla zadevo še za 10 let. Ja, hotle izsiljevala je. Ker zadeva bi se vlekla še 10 let. Naslednjih 30 let. In na vaš predlog se je zgodilo kaj? Na naslednji je odvetnik njihov rekel, smo za to. So za to? Ja. Torej, če prav razumem, banka je prišla na sodišče v zadevi vaše tožbe za izbris z zahtevkom, da ste jim dolžni 600 000 evrov. Še 600 000 evrov. Ampak bila pa se potem pripravljena tem 600 000 evri kar odpovedati. Tako je. Banka, ki ne oprosti niti centa ponavadi. Sigurno. Se vam je to zdelo malo čudno? Ne, to je nenormalno. To je nenormalno, ampak glejte, jaz nisem več, jaz sem hči je sicer bila proti temu, ampak sem rekel, lej, Lucija, če hočeš 30 let na sodišče hoditi, izvolijo, pa jaz ne bom. Ampak
Kako je potem izgledala ta poravnava? Ja, potem so pa, da pač se jaz odpovem vsemu, pa da banka nima nobenih zahtev do mene. Odpoveste čemu? Nobenim tožbenim zahtevkom. Plus tega so napisali, da se, če jaz to dam v javnost, če to komu povem ali kakorkoli, da sem jim dolžan 5 milijonov evrov. Zakaj ste šli zdaj v javnost? Zato, ker tega nisem, to smo potem ven vrgli iz poravnave. V javnost sem šel zato, da se pač zve, kaj delajo pa na sodišča. Komu vi bolj zamerite? Avstrijski banki ali slovenskim sodiščem? Slovenskim sodiščem. Zakaj? Zato, ker so šli to igro. Oziroma, ker so, še povedal bom en primer. Mislim, da je bilo 2011, ko sem bil v Škofji Loki na sodišču, sem šel v neko drugo zadevo in na sodišču na hodniku srečam enega od uslužbencev banke, ki ga poznam, in z njim je bil en gospod s to odvetniško torbo. In sta prihajala iz pisarne, kjer je sodnica. Ne na vratih, ampak na sred hodnika. In ko sem jaz opravil tam, ko sem prišel neke dokumente iskat, sem hotel k tej sodnici noter vstopiti. Ne? In je rekla, takoj ven, če ne bom poklicala policijo. Gospod Prosen, poravnali ste se z banko. Kaj je temu sledilo? Zdaj je pač, ne vem, prvo sem šel en teden v eno kočo gor na Soraški planini in sem prespal. En teden sem v bistvu ležal in nisem nič delal, nič ne jedel, ne pil, ampak sem v bistvu čisto odklopil, da sem sploh dojel, no, kaj je zdaj. Drugače pa danes saj diham lahko. No. Ampak kaj je temu sledilo potem? Ja, zdaj smo izbrisali hipoteko in stvar je končana. Ste uspeli izbrisati hipoteko? Ja. Kdaj vam je uspel? En teden nazaj. Zadeva pa se je začela leta 1994. Ja. Oziroma 96. leta so se začeli ti postopki. Ampak ne, kredit ste pa vzeli leta 1994. Ja. To zgodbo pravite, delite z javnostjo. Ja, zato, A se koga še bojite danes? Ne, Banke, sodišč? ne. Sodišča, glejte, več kot so mi naredili, mi ne morajo. Če bi se to naredili danes, ko sem star 70 let, pa 30 let, bi bilo prava figa. To so mi pa naredili, ko sem bil star 35 let, 40 let. In v najboljšem življenjskem obdobju sem to dal skozi. Pisala vam je Marina Einspieler-Ziegert. Ja. Kako poznate gospo? Poznam jo že dolgo časa, osebno sicer ne. Poznam sicer njenega brata, ki je arhitekt. Vem pa, da je gospa dela na Celovškem sodišču, je gospodarstvenica in ugledna gospa. Nimam besed za ves natek te banke. Kaj takega ne bi nikdar pričakovala. Vem pa, da so se v preteklosti dogajale velike goljufije, da so tudi nadzorni odbori v posameznih poslovalnicah raje zatisnili oči, kot da bi resnica prišla na dan in v časopise. Tega so se pristojni bali. Edini, ki je bil obsojen, je bil Šimenc. Čeprav dam zanj roko v ogenj, da ni delal v svoj žep, ampak je bil le tako naiven in tudi nesposoben za vodjo poslovalnice. So bili pa drugi časi, danes se vam kaj takega ne bi moglo več zgoditi. Ja, to je dejstvo, povzetek vsega. Povem še en primer. Hči je hodila na višjo šolo za
gospodarske poklice v Avstrijo in je bil ravnatelj, ki je bil tudi v eni od posojilnic Borovle v nadzornem odboru. In gospod Čilander je rekel, gor sem bil 20 let v tem nadzornem odboru in nikoli nismo slišali za vaše ime. In v bistvu je rekel, to je največja svinjarija, kar se je lahko naredila. On pravi, mene kot koroškega Slovenca je sram, da se je to naredilo. Sem se pa obrnil tudi na gospoda Vovka, odvetnika, a ne, gor, in on je pač rekel, vi ste vsi goljufi dol spodaj. Vaša hčerka je zdaj lastnica hotela. Ja. Hipoteka je izbrisana. Kakšni so vaši načrti, gospod Presen? Boste pomagali hčerki, kaj bo s hotelom Kanu? Ja, hotel bomo obnovili. Ker pač hotel je sicer izgleda lep, ampak 30 let ni bilo praktično nič vlaganega, oziroma kar smo delali, tako bom rekel, imamo 30 sob oziroma 15 sob, 15 apartmajev, vsi so malo po svoje opremljeni, ni enotnega stila. Pač mislimo posodobiti hotel. To je pač pomagati, koliko časa bom še lahko. Kaj mislite, da vas je ta zgodba v življenju naučila? Da nikoli ne smeš odnehati. Gospod Presen, hvala za obisk na Domovini. Hvala tudi vam. Ja, vsaj nekaj dodati. Hvala, ker ste poslušali to zgodbo. Vidimo se prihodnji teden.